Živijo, Aljaš pred vami iz Lidlove Italnice. Tokrat sem se odpravil na Debelo peč, izhodišče sem si pa zbral zraven planine za Javornik. Torej, tukaj parkiram avto, če bi šel naprej po poti, bi prišel do planine za Javornik, jaz pa zberem pot, ki gre v nasprotno smer. Od parkirišča nas pot vodi skozi po teh lepih poteh v gozdovih Pokljuke. Mi pa skozi sledimo markacijam za Blejsko kočo na Lipanci. Pot je lepo markirana, je lahek pristop, tako da primerna za družine, za otroke, za kuške, za uživati. Moramo se pa zavedati, ko smo v hribih, da smo tukaj mi gostje. Ne samo v hribih, ampak nasplošno v naravi. In koliko imamo izrek, ne der se ni z doma. To velja za hribe. Če smo dovolj tiho, če ni prevelika grupa, ki se en čez drugega dere, lahko vidimo veliko več živali, kot so, ne vem, gamsi, kozorogi, celo planinskega orla, če se izogibamo območji, kjer je masovni turizem in območji, kjer ljudje letajo z droni, na primer, kar je v Triglavskem narodnem parku drugače prepovedano. No. Pa tudi mi doživimo naravo malo bolj na pristen način. Moja pa tako lepo zemljevid na steni, da lahko pokažem, kje smo danes hodili. Torej, začeli smo pri Javorniku, sledili tele markirani poti in prišli do Blejske koče na Lipanci. Zdaj nadaljujemo pot naprej in tukaj sem in pridemo do Debele peči. Od koče nadaljujemo desno, kjer nas potem pot pripelje do tega razpotja. Sledimo tablam za Debelo peč. Evo nas. Imamo pa tukaj zelo lep pogled na celotno dolino Krme. In vidi se tudi ta hud veter, ki smo ga imeli, kakšen podol je naredil. Kot ponavad sem se na vrhu na hiter probleku, da me ne zazebe in zdaj je čas za malco. Malo že piha. Danes si je prinesel s sabo tele vreške, malo cukra pa eno čokoladico. Evo, da si povrnem energijo, tole na hitro so pojem, pol pa je počas v dolino, čeprav se je vreme kar naredilo. Ponoči se narava prebudi v čarobnem plesu. Temne sence plešejo med drevesi, medtem ko polna luna nežno osvetljuje vsak kotiček. Življenje zaživi v divji lepoti, brez prisotnosti človeka. Zvoki noči tvorijo simfonijo, ki jo lahko občutimo le v tišini. Blejska koča na Lipanci je odprta poleti in pozimi, tako da možnost obiska je v vsakem letnem času. Predno pa zaključim danes tale vlog, bi vas pa še povabil, da se naročite na naš YouTube kanal in nam s tem pokažete, da so vam naše vsebine všeč in date malo dodatne motivacije. To je to, jaz se za danes poslavljam, se vidimo v naslednjem vlogu, ali pa ki v hribih, ali pa v Lidlu. Čau!